ulico slavnih krstov, ampak imamo na nekaj. Ne, na ministru smo se prepričali. Vzemite si patičko, vzemite si čaj, vzemite si kavico, sok, usedite se in mislim, da bo to nič kot ga, če to vmes bo še kaj. Rožo, mi gremo pa naprej, evo, so že tu, jaz bi tu eno vodko menila in moram reči, da res osnovna šola, rodica in gospa Vilma Vrtačnik, prečun res zaslužijo ogromno pohvalo, ker se mi zdi, da je to šola, ki se najbolj ukvarja z dediščino, predvsem tudi z dediščino slavni krst, da se je hodilna sila je gospa Vilma, ki res mislim, da dela izjemno pionirsko in delo, ki prav gotov ni delo, ki bi bilo samo tisto, kar je komu predpisano v šolskih načrtih, ampak ima res rada tole področje. To vsi, ki z njo delamo, zelo dobro čutimo in seveda je to nekaj neprecenljivega, kaj ti s tem prenaša to ljubezen do dediščine, tudi na mlajše in jaz sem prepričana, da bomo imeli lahko še simpozije, kajti če bodo mlajši okuženi, narekovaji s tem, potem bomo še imeli kakšne take referate in bomo še lahko raziskovali nekaj, kar smo morda v preteklosti nekoliko zanemarjali. To je pravi način prenos tega na mlajše in na nove rodove. V tem je prav gotovo naša prihodnost in tukaj je Vilma res naredila ogromno, teh nalog je veliko in danes bojo prav to predstavili, kakšni so bili raziskovalni projekti osnovne šole Rodica z področja slavnikarske dediščine. Videli boste, da je tega bilo veliko, da so pripridni in se eno tudi tudi sodelujemo zdaj pri Kofutnikovi domači. Upam, da nam bo uspelo tudi tam. Še korak naprej narediti, videli ste, da smo danes že ukvarjali, tudi Saša je predstavila en majhen delček zgodb Kofutnikove domačije. Vsi pa veste, da je domačija zdaj v rokah občine, da mi zanjo skrbimo, da je v slabem stanju in da imamo z njo pač načrte, v katerih zdaj pridno smo začeli pisati tudi v slamniku, v nadaljevanju, zato da bomo lahko občanom in občankam predstavili, predvsem pa potem tudi financerjem, kaj bi si želeli, da bi s to domačijo naredili. Morda bo to tema enega od naših naslednjih srečanj po slamniki, zato da bomo predstavili projekt širši javnosti, zaenkrat je ta krog ožje, vendar se zelo veliko letos dogaja, ko so bili dani te prve možnosti tudi v okviru financ. Zdaj pa k nalogi. Predstavili jo bodo mentorica, če tako rečem, Vilma Vrtačnik Vrčul, Klemen Justin in pa Liza Oberwalder Zupac. Tako da izvolite, beseda je vaša, tudi vi kar z mikrofonom, zato to vsi bolje slišimo. Na tebe, izvolite. V našem prispevku bomo na kratko predstavili, kaj smo s področja slavnikarstva, kot je bilo že rečeno, do sedaj raziskali. Podrobneje pa našo letošnjo raziskovalno nalogo. Kot mentorica spremljam mlade raziskovalce v zadnjih 15 letih in smo res izdelali kar nekaj več kot 100 raziskovalnih nalog. 86 jih je bilo iz družboslovnega področja, predvsem zgodovina in etnologija. Večkrat smo se srečali s slavnikarstvom, naprimer, ko smo analizirali Mengeško-Žutinsko kroniko, ampak zgodovino slavnikarstva smo pa začeli raziskovati natančneje še leta 2011, ko je Dubravnik nastajal slavnikarski muzej. Od takrat je nastalo 8 slavnikarskih raziskovalnih nalog, ali pa nalog z področja slavnikarstva. Gradivo smo, za raziskovanje smo večinoma dobivali prav tukaj, v Slavnikarskem muzeju. Leta 2011, naprimer, je bila predmet raziskovanja poslovodska knjiga Tovarne klobukov in slavnikov Lacoste. V njej je 64 zapisnikov poslovodskih sej iz obdobja 1932-1935. Ugotovitev je veliko, med številnimi ugotovitvami bi izpostavila samo to, da sta avtorici pojasnili tudi ime Lacoste.
To je bila verjetno kratica tovarn, ki so se takrat združile pod nadzorom Kreditnega zavoda Ljubljana. Verjetno pomeni Lackstetter, Kurstaller, Oberwalder in S.T. Sternberger. Leta 1933 je izstopil iz teh združene tovarne dr. Josip Sternberger, tovarna Lackstetter pa je šla v stečaj. Zato je leta 1936 združena tovarna dobila ime Univerzale, ki se je ohranilo vse do konca, do leta 2003. Istega leta smo raziskali tudi knjigo kitarskega društva Domžale za zneske odkupljenih kitov od leta 1911 do 1913. Kot vemo, je bilo kitarsko društvo Zadruga, ki jo je leta 1908 ustanovil domžalski župnik Franc Bernik. Raziskava pa je lepo pokazala sezonskost odkupovanja kit, pa tudi težave, ki so jih imeli zaradi pomankanja materiala. Leta 2014 nam je Slamnikarski muzej v raziskovanju vstopil obsežno dokumentacijo slamnikarja Karla Koširja iz Stoga. Gde je bilo 12 knjig računov in 3 veliki zvezki Koširjeve korespondence. Vse gradivo smo obdelali v 3 raziskovalnih nalogah. V prvi sta na sliki Jan in Luka analizirala 7 knjig računov iz obdobja 1929-32. V tem letu smo v okviru projekta Socialni kulturni kapital sodelovali tudi z gimnazijo Domžale, kjer smo imeli 3 raziskovalne skupine. 2 sta obdelali preostalo Koširjevo dokumentacijo, 1 preostale račune do leta 43, druga pa vso korespondenco. Vse 3 raziskovalne naloge lepo podajajo celovito sliko Koširjevega poslovanja, dragoceni pa so tudi spomini gospe Ede Košir, tukaj na sliki levo, z skupino naših raziskovalcev, hčerke slamnikarja Karla Koširja. 2 dijakinji, Neža in Patricija, sta istega leta izdelali raziskovalno nalogo pod naslovom Slamnikarstvo skozi oči delavcev, pogovor z nekdanjimi delavci tovarne Univerzale. Naredili sta številne intervjuje z nekdanjimi delavci, tudi z dolgoletnim direktorjem Matijem Svolčkom. Ogledali ste se nekdanje tovarniške prostore, risali skice in predstavili obsežen slikovni material, predvsem pa sta napisali zanimivo zgodbo o zadnji slamnikarski tovarni Domžala. Leta 2016 je na osnovi bogatega arhiva gospoda Matjaža Brojna nastala raziskovalna naloga o slamnikarjih Andreju Jančkaju in Matiji Ravnikarju, del tega smo že slišali v prvem prispevku. In v zadnjem šolskem letu sta naša 2 mlada raziskovalca Liza in Klemen analizirala zanimivo knjigo Vzorcev kit, ki jo bosta predstavila v nadaljevanju. Naj povem še, da so vse naše raziskovalne naloge dostopne na spletnih straneh knjižnice Domžale v Bosanski zbirki. Posneli pa smo tudi polurni video z naslovom Slamnikarska dediščina kot socialni kulturni kapital mladih, ki pa je dostopen na YouTubeu. Sedaj pa besedo predala Lizi in Klemen. Zdravi, sva Klemen Miza in vam bova nakratko predstavila najino letošnjo raziskovalno nalogo s naslovom Knjiga Vzorcev kit slamnikarske tovarne Barbe Oberwalder iz leta 1912. Tovarno je ustanovil Josip Oberwalder leta 1882 na Polževi kmetiji v Zgornjih Domžalah, številka 30. Leto prej pa se je poročil z domačinko Marijo Hriban, ste iste domačije. Poleg njega so bili v firmi vsaj še 3 družavniki in sicer njegovi bratje, Tomas, Peter in Johan. Tovarna pa je obratovala vse do leta 1932. Na posrečju tovarne sem našla veliko knjigo vzorcev iz leta 1912. Pri nas je to verjetno edina ohranjena knjiga, v švicarskem mestu Volen pa jih imajo kar nekaj. Za mnenje o tej knjigi smo tudi preko Katarine Ruskrušel zaprosili za strokovno mnenje Monique Millard-Helfer, predsednica švicarske fundacije, za raziskovanje slamnikarske dediščine. In njen odgovor je bil, v knjigi sem našla švicarske vzorce slamnatih kit, ki so jih najverjetneje nekoč res izdelovali v Švici. Veliko jih izvira tudi iz Japonske in iz Kitajske. Menim, da so bili vzorci poimenovani po deželah, kjer so jih izumili, in ne po državah, kjer so jih dejansko izdelali. Večinoma gre za standardne vzorce, ki
ki so jih uporabljali v začetku 20. stoletja, natančneje okoli leta 1910. Da vzorcev ne bi poškodovala, sva jih fotografirala, označila, razrezala fotografije ter jih nato razvrstila po različnih kriterijih, debelini, materijali in poreklu. V knjigi je 742 vzorcev kit na 25 dvojnih straneh. Pačerina vzorcev kit je odvisna, koliko jih je na eni dvojni strani, od najmanj 17 pa do največ 46. Poreklo vzorcev. Največ vzorcev je japonskih kit, in sicer 36% in italijanskih 16%. 7% je kranskih kit, 4% je švicarskih ter 3% kitajskih. Za dobro tretjino vzorcev kit poreklo ni bilo znano. Ugotovila smo tudi, da je polovica srednje širokih kit, torej od 0,8 do 1,7 cm, ožjih kit je 37%, širših pa od 1,8 cm pa do 30%. Najožja kita je široka 2 mm, najširša pa kar 5 cm. V materialu smo vzorce razdelili v 4 skupine, in sicer slamnate kite z vzorci, teh je več kot polovica, obarvane slamnate kite, ki jih je 26%, ter kombinirane kite slame z drugimi materiali 11% in kite iz drugih materialov, ki jih je prav tako 11%. V prilogi raziskovane naloge so fotografije vseh vzorcev kit, ki so razvrščene v posamezne skupine. Večina vzorcev pa iz pšenične slame. Za analizo smo si postavila vprašanja, po katerih sva potem vse vzorce tudi analizirala. Med slamnatimi kitami sva glede na poreklo ugotovila, da imajo kitajske kite zgornji rob na zobčan, švicarske pa so pletene v rižek. Večina slamnatih kit je bila gosto pletena, nekaj je bilo tudi izjem, kot je ta kita na desni. Večina je bila pletena poševno, nekateri japonski vzorci pa so bili pleteni tudi pravokotno. Zgoraj levo opazimo kito, ki je pletena v 4 slamice ali vsak pletenje, desno pa kito, ki je pletena v 5 ali več slamic, to je tudi naravna kita, levo pa še primer beljene kite. Vzorce pletenja sva razlikovala glede na spuščanja, opletenja slamic in pletenja v rižek. Pri nekaterih vzorcih pa nismo morali določiti točnega materiala, zato smo jih imenovali kar mejni vzorci. Pri barvnatih slamnatih kitah sva ugotovila značilne barvne kombinacije kranske kite na levi, švicarski barvni rižek ter japonski vzorec z spuščanjem opletanja. Pletenje barvne slamice različnih širin tvorijo tudi poseben vzorec. Za italijanske barvne kite so značilni vzorci z izpuščanjem opletanja, za švicarske oske pa rižek z ovijanjem nitko okoli oskih kit. Pri teh vzorcih pa vidimo, da z različnimi barvami slame ostanejo vzorci, pri spodnjih vzorcih pa gre za vsak kito z opleteno barvno slamico. Pri prvi japonski kito opazimo poseben način pletanja in ovijanja, pri drugi pa strnjeno poševno pletenje z vzorcem in še zadnja italijanska kita predstavlja pletenje z luknjicami. Potem je tu še nekaj značilnih kit, sicer žimo ali svileno nitko prešite kite, pravokotno pletenje z luknjicami ter strnjeno poševno pletenje in v zadnji spodnji vrstici še poševno pravokotno pletenje, poševno pletenje s pravokotnimi vzorci ter japonski basni slama. Na prvi sliki opazimo tudi rjavo pleteni material, ki ni imel znanega porekla, na drugi kombinacijo japonskega basta in slame ter na zadnji sliki rezano slamo in nek neznan material. V tem tu vidimo kombinacijo slame in vrvice na dva različna načina, opasna japonskega porekla. V spodnji vrstici pa imamo švicarsko, italijansko in japonsko kito, sicer švicarska ima poseben način polaganja in opletanja, italijanska je kombinacija slame in vrvice, japonska kita pa je iz treh različnih materijalov. Pri prvi sliki vidimo kito, ki so pletene v ribjo kost in potem še kite iz konjske žime. Zadnja slika predstavlja kite, ki so mogoče izsisala, pomembna pa je letnica 1912, to je tudi edina letnica, ki se pojavi v knjigi. Potem imamo na levi strani kito iz japonskega basta, japonski bast slamo ter vrvico z upetenim trakom obranca italijanskega porekla. Spodaj pa so najdeni vzorci narejeni s polaganjem vrvice, ponekod pa je celo viden šiv. Japonska kita predstavlja kito iz neznane trave, potem je še vzorec narejen s kanjem in kitajsko in kito iz japonskega basta in drobne slamnate kite. Imamo še vzorec iz ličkanja prešic s vilenim trakom, potem pa vidimo tu najširši vzorec iz cele knjige, ki je narejen iz ličkanja, ter vzorec narejen s polaganjem slamic in vrvic. Za zaključek bi povedala, da je ta knjiga vzorcev kit edinstvena kulturna dediščina, se hrani vzorce
kit, ki jih danes ne znamo več plesti. Raziskavo bi lahko nadaljevali tako, da bi to knjigo primerjali s podobnimi knjigami v Švici, natančneje v muzeju v Volnu. Raziskovali bi tudi iste vrste slame ter drugih materialov in probali ugotoviti, ali je slama razcepljena in so kite, in so kite zato tudi nekoliko tanjše. Hvala. Pokazali tudi z aplavzom, tako da upam, da smo s tem spodbudili, da bo do rekla pod vodstvom Vilme še naprej tako smelo raziskovali slamnikarsko dediščino, kot so jo zdaj v zadnjih letih, tako da res hvala. Pa upam, da se v kakšen tudi za kakšen tak študij odločil, ne? V to smer, kar bo seveda potem podlaga še za poče kakšno magistersko ali doktorsko delo, to bi bilo pa sploh uredoma, ne? Tako da res hvala. Zdaj, Katarina, a stopu še makam, da. Zdaj pa na vrsti magister Igor Podprežnik. S gospodom Podprežnikom smo sodelovali pri anketi, ki smo jo izvajali v času slamnikarskega sejma letos v juniju. En zelo kratek ali pa uvodni povzetek bo danes, drugače bomo pa s tem podrobneje ukvarjali, kot sem že povedala 8. novembra, ko bomo pravzaprav tudi z vami razmišljali, iskali poti naprej in seveda na osnovi tega, kar smo dobili kot odgovore v tej anketi, pravzaprav skupaj poiskali, kaj narediti. Ivor, izvoli, jaz upam, da si danes sam to naredil, da nas boš zirteno, da bomo prišli še na tisto drugo srečanje. Izvoli. Izkoristil danes namreč, ker namreč prihajam iz kraja, ko je tudi veliko industrijske dediščine, pa se mi zdi izjemno pomembno, da pri tem tako imenovanem kritičnem zadnju dam ta citat nizozemskega avtorja, raziskovalca, ki se ukvarja z torej, kulturno stavno dediščino že praktično več kot 40 let in mislim, da je to zelo res. V Kamniku je to zelo res, da je pa sploh ne vem, srednjeveške cerkve ne boš itak, ni nobene fabrike stare, recimo tako, kot je piše, pa tudi ne, da bi recimo še delovala. Mi smo imeli priložnost v Kamniku, pred 10 leti, da bi se ohranil en del kompleksa Kika, zapravi se Mišnice, da bi bil sam en objekt, v katerem bi se dal pokazati, kako se dela s modim, koliko smo danes videli, da bi lahko gospod Roman pokazal, kako bi se naredil cel tehnološki postopek slavnika. Druga stvar, mali grad, tudi pa nemo, da se zavečka cerkva, ampak so velike redkosti. Ne? Druga stvar je pa ta, da se mi danes, in sploh vi, ki ste to raziskovali v okviru vaše fakultete, se ukvarjate s tako imenovano prvo industrijsko revolucijo. Prav to je tisto, ko se je začela industrializacija. Čeprav danes je že ukvarjamo tudi že s četrto in ravno to se upadlo v tem tednu. Danes se pogovarjamo o prvi industrijski revoluciji, v petek se bomo v Ljubljani, kjer sem povabil tja, pogovarjal pa o četrti industrijski revoluciji, torej o tako imenovanih pametnih tehnologijah, ki, ampak ravno ta graf bo pokazal nekaj izjemno zanimivega. Če izdelava slami bo še danes sodi ročno proizvodno, to se pravi prvo industrijsko revolucijo, in če gremo potem grafu navzgor, vidimo, da pravzaprav ja, je bila neka masovna produkcija slamnika, ampak ni bila industrializirana, ni mogla biti, ni bilo umet fast, tako narejeni, kot je avtomobilski industrija ali kjer kot druge. Ampak kaj vidimo tisto? Malo prej smo slišali to. Globalizacija, regionalizacija, kompleksnost, torej vzorcov, vidite, na tej ravni črti, število različnih slamnikarstvom, izjemno velika. In kaj se zdaj dogaja? V četrti industrijski revoluciji, ki je pred nami, torej 3D tiskanje v oblaku, neznanstvo podatkov, tako naprej, kar pomeni digitalizacijo celotnega poslovnega procesa, ne?
vidimo, da so že slavnikarji v 1850 naprej sodelovali v neki globalizaciji. Ne na zadnje, mužarski slavnikarji so pravzaprav obvladovali trg celotne sedanje Evropske unije praktično. Ne? Seveda, trg je razpadl z razpadom Avstro-Ogrske in seveda, mi smo pa to recimo potem nadaljevanju masovna produkcija, recimo ki pa tudi v Domžalah, ne pa ne, v Kamniku, ne, smo pa v bistvu doživeli razpad neke druge države, v kateri smo živeli v 70 let. Ne. Tako da, vidite, ne, kako to teče. Torej, mi smo, predvsem, jaz sem pa tudi danes predvsem upozoriti na to, da gre za to, da se ukvarjamo z industrijsko dediščino, gre tudi za to, da spreminjamo pogled na svet. Že to, kar sem danes pokazal, se mi zdi, kako to se da združevati, se pravi, nekaj, kar je bilo v 19. stoletju, kako je blizu današnjemu razmišljanju, da se nam širi ozorje in da na splošno prispevamo za več znanja v naši družbi. Zdaj, jaz ne bom razdaril sami metodologiji, kako smo mi to raziskavo delali, to bo mogoče ga tudi priložnost. Želel sem to povedati, da smo želeli, da želi danes nekak prikazati, kako smo se poskušali lotiti, koliko je ta vedenje o tej dediščini razširjeno. Ne? In pa, kdo so tisti ključni dejavniki, zato smo delali to raziskavo, ta raziskava je bila sicer v okviru slavnikarskega sejma 10. junija. In seveda ta raziskava ima določene omejitve, ker je bila na neslučajnostnem vzorcu. In pa seveda gre za en zelo specifični sejem. Torej, nikjer drugje v Sloveniji ni mogoče imeti slavnikarskega sejma, razen v Domžalah, in pa morda se bodo še kaj zmenjši, kaj se bodo spomnili. Zato bi na čas, ki je predat, da nekje, kljub vsemu smo dobili nek približen vzorc, kdo ne bi tisti bili, ki jih to danes zanima, ampak če tako pogledamo, v večini so bili to Domžalčani, ali ste bili Domžalčani, ženskega spola in pa predvsem tisto, kar je pa problematično za nadaljevanje ohranjanja za dediščine, ljudje, ki so bili starejši letnikov, ne? In pa zelo veliko je, torej, se pazi, zelo težko je predvijati nove obiskovalce, a ne, ker recimo praktično na prvem obisku sejma je bilo samo še približno 5%, vsi ostali so pa že bili odprej. In večina, zelo velika večina prihaja na te dogodke zaradi tega, ker ocenjuje, da je to pomembno, da je ta dediščina pomembna, vedno več pa prihaja tudi obiskovalcev, ki pa seveda ne razmišljajo o dediščini, ampak razmišljajo o druženju v prostem času, vendar tukaj je zdaj, no, to bomo na zaključku, da bo pokazalo videli. Torej, odgovori, ki jih imamo tukaj, imate pred seboj jasno kažejo, da na to, da tisti, ki se pojavljajo na dogodkih, ki so v okviru torej vašega muzeja in pa v okviru pač teh dejavnosti muzeja, se zavedajo, da je ta tradicija oziroma ta dediščina pomembna. Pomembna je tudi za kulturno in turistično ponudbo same Domžale. Hkrati smo pa tudi zvedeli tudi to, da je izjemno pomembno, da je izjemnega pomemba tudi torej so mediji in med temi mediji je bil izpostavljen domžalski slavnik. To se pravi, brez domžalskega slavnika se mi zdi po vsem tem, ker sem potem presodil na osnovi rezultatov, raziskave na osnovi študija, potem tudi literature in tako naprej, da je to izjemno pomembno medij. Zato pa tudi tukaj vrščam je najbolj pomemben dejavnik vedenja o tem. Drugo so potem sorodni knjižine prijatelji, vendar, nekaj ne povedam. Ti ljudje so tovarna že zdavni zaprta, ti ljudje so večinoma že nekje v tretjem življenjskem obdobju in te zgodbe pač prehajajo in počasi bomo prišli v čisto zgodovino, sprav teh ljudi da bi več, ki so to v živo doživeli, postali bodo smo da še tisti redki, ki se morda s tem potencijalno ukvarjajo.
tako. Hkrati, v šoli, normalno, ja, narodici se v teh stvarih šmišljajo, pač v teh šolah vrnožala. Torej, to vedenje, ti dejavniki se kažejo na tem ostrem lokalnem območju. Jaz mislim, glede na to, kaj smo že danes šmišljali, je izdelava slavnika, slavnikov, v družalah nekaj podobnega, kot so recimo izdelava črnih kamnih, to so prav tudi nekaj, ki je bilo že obmedle, ki je bilo zakoreninjeno, ki za sabo vreče tudi zgodbe, torej življenjske zgodbe in tako naprej. In da to ni samo družalska zgodba, ampak je to slovenska zgodba, da je to zgodba te srednje Evrope. In ravno v tem je to smiselno, torej to ohranjati in širiti. Zaradi tega se mi zdi zelo pozitivno, če pogledamo ta slavnikarski sejem, ni samo zato, ker ga to vzaj pripravljajo, potem recimo tudi knjige, ki jih izdajajo, na slavnika sejem, gospod, ki je tukaj razmeram, ne bo tudi pozdravljeno, brojan, no, godba nosi, ne, ima te slavnike, občinski grb, če pogledamo, se pravi, vse te stvari kažejo na to, da je to ena zelo velika vrednost. In v tem smislu, seveda, tukaj zdaj kažem tiste, ki smo jih identificirali, ki več vedo o tej dediščini, ne? Tisti, tista tija populacija. Cilj je, seveda, da zdaj se začnejo iskati strategije, kako tiste, ki jih nimam tukaj omenjenih, na nek način se stopiti iz to, s tem sami, kar smo, ne? Žal, to je tudi namen tega raziskave, to se pravi, da vidimo, na koga torej fokusirati v prihodnosti, ko se delajo strategije za naprej. No in če vključim, torej, kot sem že rekel, tradicija slavnikarstva je pomembna za kulturno in turistično ponudbo v občine Domžal. Povečano zanimanje je v vsakem primeru posledica načrtnega dela slavnikarskega muzeja in pa tistega razkrivskega kroška, ki je bil pred tem, se je tam pred verjo malo tudi napisane, to so vsi člani na njih, in pa domžalskega lokalnega časopisa slavnika, ki ima pomembno vlogo pri tem širjenju. Seveda, po drugi strani pa pokažem, kar spodaj malo nižje, ne, kako je manj poznana tematska skemata, tudi ta pot med temi slavniki domžalami, temi tovarnami, temi zgradbami, ki ostajajo. No, in to je ravno to, o čemer sem začel s tem nizozemskim znanstvenikom, ne, to se pravi, kljub vsemu obstajajo določene stavbni fondusi, ki bi še morda, ne, bolj kot ta godbeni dom, lahko pričarali tisto vzdušje, tiste industrijske, za tiste, kar ljudje na roke razumejo industrijske, oni mislim, da je nekaj robote, tako naprej. Ne, tukaj gre za fino ročno delo, za spletne prste delov. Mene to, ko sem razmišljal, kako je to zbiral, mi je malo spominjal na to, ko sem dol vložil, ko sem gledal nekaj časa v službi, videl, ne, praktično 200 delov iz tam iz meje Hrvaške, iz Babnega polja in tam, ki so sedele v vrsti 200 delov, ki so torej sestavljali tiste ključavnice. Ampak to je bilo leta 2000, mislim, 2005, ne. Ne bi se mogla vsaki svoj slavnik narediti, kar je to raznik. No, in če še naprej povijem, tako da jaz trdim, da je glavno pozornost potrebno usmeriti medijem, da se ta vedenje gre širše. Širše, bom rekel takole, v to tako imenovano podjetno regijo. Zakaj je to tukaj? Ne vem, dosti je to spomnil govoriti podjetna regija, ampak da sem jaz razmišljal, zelo dobro se je spomnil, torej tako ta območje od Save, pa tam je gor do Kamiških, vse tam je zbiv Kamiških, vse imenoval. Namreč, vedete, vse teh tovarjev ni, ne, ampak duh podjetništva, pristop do življenja, pristop do tega, da se gre v svet, to se pravi,
ideja, bi rekel, internacionalizacije, torej na nek način globalizacija, mislim. Iz Japonske so se so hiter sem dobili takrat, ne? Tako naprej, iz Kitajske, bože. Povezani bi z, torej, s tretji svetom, ne? Pardon, ne, tretji svetom, z z Ameriko, ne? Ljudje od tukaj. Se pravi, da so morali znati tudi jezike, da so morali znati mrzike in pa seveda tudi slediti sodobne načine poslovanja, ki se ne boš takrat tudi vidi. Ne? Tako da predlagam, da se v Slavnikarskem muzeju sprejme državsko razmišljanje, da se ga vključi v strateško predelanje tega dela zavoda, recimo, da se pa dejansko usmerijo tudi na trg preživljanja prostega časa, namreč izkazalo se nam ravno to, da je recimo že da je ogromno ljudi, ki so prišli recimo na seje, ne? Da so prišli, pa bi se vedeli, zakaj gre sam krati seje, ne se da, prišli so pa preživljali prosti čas. In so nenadoma ugotovili nekaj novega. Ne? In pa, da se odpremo novim ciljnim skupinam, da sem jih prej na nek način nakazal, predvsem mlajšim, tistim, namreč smo rekli, starejši odhajajo, s tem odhajajo vedene in to je kriterij, ki nas je zelo pomembno, in pa, ker je zelo pomemben, da slavnikarstvo torej razširimo, da je to ena od pomembnih dediščin, dejavnosti, lahko celo na nek način živi cele naše države, ne samo to. In tako se bodo ustvarili pogoji za razvoj novih programov, ki se bodo pa spet, koliko smo to raziskavo delali, ne, oblikovali na podlagi raziskav, ne na pamet. Vedeti moramo za potrebe, želje in pričakovanja vseh tistih, ki se pač na nek način začnejo in se bodo začeli zadovoljiti, kot v recimo sklopu in tudi. Hvala lepa. Hvala lepa, Matija. Je to še pogled, ko prihaja sosedne občine. Tako da smo zelo veseli, da se vedno ukvarjamo samo tudi sami s sabo. Več o tem pa, kot sem rekla, debata o še drugih, bom rekla, se spomnite vprašanjih, rezultatih, ki jih je ta anketa, ta raziskava odprla, pa kot smo rekli, na svetu mesec. Zdaj pa je tukaj že naša hišna sodelavka, Katarina Krušelj. Katarina je pripravila pa prispevek Slavnikarstvo jutri, predstavitev muzejskih projektov na področju ohranjanja slavnikarstva kot žive kulturne dediščine. Jaz sem prepričana, da ona bo pa najkrajša, da bo pa največ časa. Nikoli. Ja, upam, računam na to, tako da bom zelo hitra, sicer pa saj domžalčani in domžalčanke, ki ste upeti v to slavnikarsko dediščino, zgotovo spremljate, kaj se dogaja v našem muzeju, pa v našem občinskem poročevalcu slami, ko tudi veliko pišemo, potem je tudi moj predhodnik že povedal. Izloma na hitro predstavljam, kako v bistvu smo sploh v muzeju začeli s tem ohranjanjem žive kulturne dediščine in meni osebno se zdi to zelo pomemben segment. Namreč, res je, da ni več veliko mojstric, ki znajo šivati slamike ali pa plesti kite slame, in pomembno je, da to ohranjamo. In v tem prispevku, ki ga vam zdaj predstavila, sem se v bistvu vprašala, ali bo torej ta naša vizija slavnikarske prihodnosti tukaj v muzeju uspešna in nam bo v bistvu sploh sodobni čas dopustil, da obnovimo in poustvarjamo te že pozabljene obrti. Torej, kot sem že omenila, pletenje in šivanje slavnikov je kot en del te slavnikarske dediščine in že od vsega začetka, odkar je ta slavnikarski muzej odprt, torej 5 let, sodelujemo z demonstratorkami, ki nas zelo spremljajo
In na tem mestu bi omenila pletilijo slame, torej spomenko Breznik in živijo, ki je tudi tukaj na fotografiji, Joži Košak iz Domžale. Preden nadaljujem, pa predstavim podrobneje naše projekte na področju hrane na žive kulturne dediščine, je bilo da fino, da malo bolj natančno pogledamo, kaj sploh to pomeni. In torej to so nesnovne dobrine, kot so prakse, predstavitve, izrazi, znanje, veščine in z njimi povezane premičnine in kulturni prostori, ki skupnosti, skupine in včasih tudi posamezniki prenašajo zelo na rod in jih nenehno postvarjajo kot odziv na svoje okolje, naravo in zgodovino. S tem razvijajo občutek identitete in komunitete, kar podpira spoštovanje za kulturno raznovrstnost in človeško ustvarjalnost. Torej, ta živa kulturna dediščina, oziroma tudi drug naziv, nesnovna kulturna dediščina, je precej nova kategorija v varovanju kulturne dediščine in v bistvu so se zelo sistematično začeli ukvarjati v Sloveniji leta 2003, ko je na podlagi konvencije o varovanju nesnovne kulturne dediščine in to je sprejel UNESCO v Parizu. In kar se tiče ohranjanja torej na slovenskem območju, pa je treba še omeniti, da obstaja tudi register, ki je registrirana vsa ta živa kulturna dediščina in tega vodi ministrstvo pristojno za kulturo. In predloge za vpis v register podaja koordinator varstva žive dediščine in tudi vsakdo lahko poda pobudo. Je pa koordinator tisti, ki tudi pripravlja predloge za žive gostrovine. To so pa torej, te dediščine, žive dediščine, ki jih potem, postitljamo na lokalni, regionalni in tudi državni ravni. In naloge koordinatorja popravljajo 2011 Slovenski etnografski muzej. Danes je na registru trenutno opisanih 58 enot in 170 nosilcev leti nesnovne kulturne dediščine in med njimi tudi slamnikarstvo na Domžalskem. Leta 2014 je bilo opisano in tukaj treba omeniti tudi na pobudo in pa nadaljevanje študijskega kružka za slamnikarstvo, ki je bil tisti kružek, ki je pripravljal to slamnikarsko zbirko, ki je tukaj tudi sedaj odprta javnosti. In takrat je, to je 2011, je ta kružek vodila magistra Tatjana Dovžan-Leže iz Dolenjskega muzeja Kranj in pridruženi so bi še medobčinaša demonstratorka Joži Košak. In tako moram reči, da ta naš projekt eno leto je trajal, je bil zelo uspešen in na podlagi tega seveda je tudi ta muzej sedaj odprt. In ne glede na to, seveda ne smemo pa pozabiti, da naš muzej pa vodi v tudi dom Franca Bevelka Domžale. In v tem, ko se je register opisal slamnikarstvo na Domžale, torej ta dediščinska enota, se je tudi zapisalo tri nosilce. In to je kulturno-umetniško društvo Fran Masek pod Lindlarski, ki se izkrašnje, ki se predvsem ukvarjajo s pletenjem kiti slame, potem Joži Košak iz Domžal in Safet Pajk iz Ljubljane. Tako, sedaj pa na vrsti še kratka predstavitev, kateri so tisti projekti, ki jih pri nas vodimo na podlagi tega, da želimo živo kulturno dediščino hraniti, to je za nas zelo pomembno. In kot sem že omenila, že od vsega začetka odprtja muzeja sodelujemo z demonstratorkami in na tak način prispevajo pri naših strokovnih vodenih ogledih, pa tudi na terenu. Namreč slamnikarsko dediščino tudi predstavljamo v tujini, pa na raznih sejmih in drugih predstavitvah. In eden zelo pomembnih momentov ali pa dogodkov prireditev je slamnikarskim sejem. O njem ste slišali že pri mojem predhodniku, tako da ne bom veliko zgubljala besed, razen to, da povem, da je to tematski sejem, da je v bistvu rdeča nit sejma slama in vse, kar se pač iz nje da narediti.
Tako da sodelujejo, sodelujemo tudi na mednarodnem področju, tako da nam prihajajo rokodelci, ki so povezani z slovensko dediščino in nam predstavljajo pač svoje značilnosti, tako da smo imeli že goste iz Švice, Nizozemske, Hrvaške in Srbije, ki so v bistvu že kar stalnica, kar radi pridejo k nam. Leto smo že petega namreč izvedli slamnikarski sejem. In kar je še pomembno, da poleg tega da imamo tukaj tudi predstavitve žive kulturne dediščine domžalske, torej pletenje, kit in šivanje slamnikov, pa tudi razne vodene oglede, animacije za otroke, motorijo se slamniki, torej to je tudi ta, ta prikaz za mano. In še spremljevalni program z lokalnimi glasbenimi, plesnimi, pevskimi nastopi. Tako da dejansko lahko rečemo, da ta prireditev živi, da je neka osrednja prireditev Domžala, lahko bomo rekli, da je že tradicionalna, mislim tam, in da je neka dejansko zaznamovala naše mesto. Našo dediščino pa tudi prenašamo, torej živo kulturno dediščino pa tudi prenašamo na druge, najprej na mlade rodove, prej ste že slišali o našem sodelovanju z osnovno šolo Vodica, pa tudi sodelujemo z osnovno šolo Vencla Perka Domžale in tudi po zaslugi mentoric etnografskega kroška oziroma turističnega kroška na teh dveh šolah, se pač učijo pletenje kit iz slame in to tudi prikazujejo na našem slamnikarskem sejmu. Pa še nekaj bi omenila, tudi medgeneracijsko smo posegli in sicer imamo en dober primer prakse, društvo, medgeneracijsko društvo Jesenski cvet iz Domžal in osnovna šola Vodica sodelujejo v različnih projektih, kjer je slama glavna tema, ki tudi predstavljajo na našem sejmu. Tako, zdaj pred, za mano pa vidite še eno drugo pomembno nadaljevanje tega ohranjanja dediščine in sicer ugotovili smo, da nekako moramo to dediščino prenašati na, na naše rodove in ena od takih oblik je tudi strokovni tečaj šivanja slamnikov in seveda s pomočjo, finančno pomočjo občine Domžale smo to organizirali. Najprej začetnega, potem pa še nadaljevalnega in še enega začetnega. Skratka, zanimanje je res veliko, kar je posebno se to, da je bilo to, to strokovno usposabljanje brezplačno, zato je bila mogoče omejitev res mala, pa tudi omejitev je bila, no in tudi zahtevali smo ali pa pričakovali smo, da imajo vse tečajnice neko predšivilsko znanje. In tako smo v prvem delu izobrazili 11 tečajnic in vse skupaj, lahko rečemo, če naredim en povzetek, jih je 15. Tako da na tem tečaju so se spoznali z dediščino, na to so se preizkusili v pletenju kit iz slame in na to še v bistvu zastavljeni cilj, da zašijajo slamnik s pomočjo mentorica Joži Košar, je bil dosežen. Tako da so udeležili tudi same presenečene, da, da jim je to uspelo in so izredno zadovoljne in tudi na njihovo pobudo smo potem nadaljevali ta strokovna usposabljanja. Torej, pa še omenim projekt, katerega tudi danes smo se zbrali tukaj, torej projekt Whole Data Digit. Tudi tukaj smo predstavljali in prenašali to slamnikarsko dediščino, tudi živo kulturno dediščino, tako da smo ustvarili kar nekaj novih zadev, ki jih boste spoznali malo kasneje. Predvsem pa smo sodobne izdelke iz slame pripravili kot je nakit in, in tudi nadgradili smo tudi digitalno tole tematsko pot, sprehod med tovarnami slamnikov v Domžalah. Torej, če povzamem ali pa zaključim moje predstavitev, je samo to, da bi želela povedati, da vsekakor analiza vseh teh sodelovanj pa odzivov je takšna, da smo lahko zadovoljni, da lahko to dediščino
nadaljujemo in dam tukaj en pomislek, kako naprej. Čeprav smo res izvedli odličen ta strokovni tečaj, smo vsi srečni, zadovoljni, ampak žal je tudi pri dobrih stvarih nekaj slabega. Naprimer, srečujemo se s težavami in sicer to je pomankljiva zaloga slamnatih kit. Namreč te kite so na evropskem trgu kar precej drage. In tudi tehnično vzdrževanje šivalnih strojev, namreč tukaj na sami stalni zbirki imamo 4 dominujoče stroje, tudi to zahteva eno posebno vzdrževanje, tudi rezervni delov teh šivalnih strojev ni. Potem bomo seveda tudi usposobili preše s sodelavcem Romanom, ki je tudi počel ta projekt, tako da bomo lahko imeli osebo, ki bo znala tudi rokovati s tem strojem. Tako da naši načrti so predvsej velikopotezni, ampak so izvedljivi in želimo, da bomo pač dobili to priložnost, da se to še nadaljuje. Samo še en stavek, in sicer še en razmislek sem si zapisala, da morda je pa zdaj čas, da nagradimo ta zapis enote, dediščinske enote v registru žive kulturne dediščine in sicer s tem, kaj smo v naši instituciji že pridobili na področju ohranjanja žive kulturne dediščine. Pa morda, ne vem, mogoče nam pa celo uspe pripraviti strokovne podlage, da morda razglasimo slavnika smo na Domžalskem tudi kot živo mojstrovino, seveda v sodelovanju z drugimi institucijami, ki delujejo na tem področju. Hvala. Mogoče še pogled v prihodnost, kar si rekla, ne. Ušla nova stvar, se nam podpira tudi z Vrticem, pravi turistično-informacijskim centrom. Mi smo veseli, da je občina DEC organizirala to obliko dela in sve tukaj imamo še kar nekaj možnosti, idej in sve tudi povezav turizmom in prav gotovo v Domžalah turizma brez slamnikarstva ni in za, jaz mislim, da tudi ne bo vsaj ne takega, ki bi imel in to podlago, ki je danes aktualna, ljudje iščejo zgodbe, to vemo, ampak sve bo tle treba še določenih spodbud in pa načrt, ki sem ga že prej omenila, usposobiti skupino, ekipo vodnikov in vodnic, za slamnikarstvo, za muzej, za sprehod med tovarnami in sploh za to, da bomo v Domžalah tudi dobili te ekipe, tako da jaz upam, da bomo imeli tako eno ekipo za vodenje v slovenskem jeziku, pa tudi kakšno varianto za tuje, kajti tudi nam bo stvaril vse, kaj dogaja in v bistvu nas je situacija je pripravljala tega, da je nujno to čim prej narediti in nekaj več čakati, kajti drugač bojo šli tokovi mimo nas in se bo škoda naredila. To je mogoče bomo kaj več, kaj rekel tudi prihodnji teden, oziroma 14 dni, ko se bomo tudi o teh prihodnosti pogovarjali. Zdaj mogoče smo napovedali tudi eno javno diskusijo, tako da najbrž lahko tudi vi v zvezi s tem še kaj poveste, komentirate, preden gremo potem naprej še na drugi del večera. Volite, da bi bila takoj že roka. Ja, lep pozdrav. Veseli me, da se premika na Domžalskem, ker ko sem jaz študirala etnologijo, se mi zdi, da je bil res slamnikarstvo prisotno samo v nagodbenih slamnikih pa v grbu in da se v bistvu zdaj ta medgeneracijski preskok, tako mladi kot starejši povezujejo, da se ta dediščina prenaša, je to res pohvale vredno. Bi pa želela samo dopolniti gospodu Skrušelj, namreč prihajam iz Slovenskega etnografskega muzeja, ki je koordinator varstva nesnovne kulturne dediščine. In mi smo si leta prizadevali, da bi spremenili termin živa v nesnovna dediščina, kar nam je lani končno uspelo, tako da je zdaj pravilen termin nesnovna kulturna dediščina.
Z nesnovno kulturno dediščino se v muzejih ukvarjamo v bistvu že kar nekaj časa. Definirana je bila res strani UNESCO leta 2003, ko je bila sprejeta konvencija o varovanju nesnovne kulturne dediščine. Slovenija je pa ratificirala leta 2008 in na srečo nimamo več živih mojstrovin, ampak imamo nesnovno kulturno dediščino lokalnega ali pa državnega pomena. To so pač novosti, ki so se zgodile v dobrem letu, tako da vas tukaj samo dopolnjujem, pa vam polagam na srce, uporabljajte termin nesnovna kulturna dediščina in uporabljajte živost nesnovne kulturne dediščine. Ja, hvala za dopolnitve, se strinjam, tako da tudi hvala lepa, ker ste prišli na naš simpozij in v bistvu nas v bistvu so posodobljeni podatki posvetljeni prvane nesnovne kulturne dediščine. Dr. Stiklovšek, izvolite. Potem še samo to povedati, da takvi simpozij, kakor še je današnji, prispevajo pomembno pobogatiti in nekaj poznavanja sodelovanja slovnikarstva. Dragoceno je to, da se tudi mlajša generacija s temi stvarmi intenzivno ukvarja. No, danes je to tudi poudarjeno, to je gospod poudaril, da bi bilo treba tudi raziskovati druge industrijske panoge. No in jaz, ko sem pisal razpravo o propadu slovnikarske industrije in nastanku drugih industrijskih panog na domačem območju, sem izgotovo pravzaprav na to industrializacijo, ki je za intenzivno obdobje med dvima vojnama, ki so vplivali drugih pomehov, ki bodo tudi vidicah delovne sile, ki si je pridobila prve izkušnje tovarniških proizvodnikov v slovnikarskih tovarnah. No in potem, če vzamemo neposredno povezavo s slovnikarstvom, pa lahko govorimo zlasti v tovarnah mesnjarske konditorije, Zornova tovarna in ostala v Lačni hlevni tovarni. Brata Vršarja sta začela proizvodno v tovarni Stembergar, potem Kleinirhar. In tukaj gre pravzaprav za neposredno povezavo na mešutnem smislu, da v odpuštenih teh slovnikarskih tovarnah se je začela razvijati nova industrijska panoga in da gre tukaj za določeno povezavo med slovnikarstvom in potem nadaljnjim gospodarskim razvojem na družinskem območju. Hvala lepa. In ko boste pač predvideli to razstavo, predvideno odovato grupo, bo tukaj prva prilika, da se ta povezava s slovnikarstvom na nek način pokaže, kajte recimo šivalke se iz teh slovnikarskih tovarn so se potem zaposlali tudi v znanstvene kadence. Hvala lepa, ja, ta akcija, ki je zdaj pride tudi Katarina, je zelo v redu odmev, ne? Presenetljivo pozitiven. Videli ste, da smo objavili ta poziv, da nam prinesejo, no, kar nekaj izdelkov je že pri Romali, so že kar zelo veseli, tako da očitno je važno samo spodbuditi te stvari. Ljudje še hranijo marsikaj in res pohvale Katarini, da tako grize naprej, ne nazadnje je tako rekoč sama, kar se tega tiče in je res upravlja v tem smislu zelo, zelo pomembno delo ob tem, da ga je kar veliko in da seveda bi morali te ekipe najbrž v občini te tradicije pojačati in jaz upravljamo imel razumevanje za to in da nas bodo tisti, ki nam to omogočijo, tudi pri tem podprli, tudi če jih mogoče danes ni toliko z nami. Mogoče bi pa gledali na Domžalcu, kaj se je danes tukaj dogajalo, ne? Izvolite. Jaz bi tudi odrabil tole zelo interesantno srečanje. Vsem skupaj bi tudi izrazen lep pozdrav. No, reče, da smo o tem in predvsem bi se malo zelo na to, kar smo tle od gospoda magistra slišali od Brežnika, da dejansko moramo tudi nečem razpravljati. Ta slovnikarski muzej je zelo lep, vendar malo bom vstopal po eksponatih.
to se pravi, da je tako majhen, ne, da če bomo še nekaj dobili z tiskalnice, tako Roman pravi, rad bi opozoril, da iz tega se pozdrav damo tudi apel na gospoda župana in njegovo turistično žilico, če jo sploh ima. Da, ja, oprostite, to malo so pravico, recimo 10 let zdaj predsednik krajevne skupnosti največji tukaj Domžala, pa si bo se na tem področju prizadeval. Nam študije so že leta 2008, kako bi kompleksu vezale rešili. Iz tega nismo dosti realizirali. In če mislimo, kde okoli in kako fabriko povzroče spremeniti malo širši in muzej obogatiti z malo industrijskim pridihom, ker je to kulturniški pridih, ki ga imamo tukaj, ne, bi lahko eno od teh hal, ki so še, v to spremenil. Jaz sem včasih sanjal o tem, da bo to na Krumberku. Mi smo se za to prizadevali, je prva razstava in vse je bilo gor na Jamrskem, vsi vemo, kje bilo. Potem en del je celo šel grad, ko smo grad zgubili. Zdaj verjetno nam odkud dočakali, da bi nam drugačno to še enkrat država na odkupila. Ne? In vem, da smo tukaj tudi s Cvetko, pa nekaterimi tudi tukaj dr. Stiploško smo sedeli. Na eno dveh, najmanj dveh, treh simpozijih naše kulturne, industrijske, dedišče in to v starih halih gorno bi vezali. In potem sem vem, da je bila naljena študija, 2008 je od malo gospod, župan in do Majogor, ne vem se pa se to ni realizirati. En čas je to bilo tudi zelo poceni. Pazite, to se gre za 18.000 kvadratnih metrov površine in se gre za 8.000 kvadratnih metrov pod streho. Da sem tam diskutiral najprej o akademijah, potem smo diskutirali o tehničnem muzeju, potem smo tudi o tem sanjali, da bi se taka reč prenesla kot. Ne? In zdaj to vse že 10 let skoraj luftil. Zatvejel, da sem jaz vsako leto in pogledajte si, naš letni program krajevne skupnosti Slavka Šlanda že 10 let ima not odkup in inovacija, aktivnosti in kompletnega kompleksa univerzale. In en del tistega univerzale, ne glede na to, kako se bo kaj stvari dogali, bi bilo fajn, da je razširjen tak muzej, da so v njem tudi te dejavnosti, ki se zdaj le planirajo, ne? Skupno s temi delavnicami in tako dalje. Tako da, mislim, to treba enostavno odpreti, ne? Ker to edino predstavlja naslednji korak, je tudi tukaj je bil pravkar rečen, pa prej so ga skoraj vsi povedali, da v bistvu Domžale kot svojo dediščino, kulturno in industrijsko je najbolj smo blizu prišli prav s tem samokarskim delom. In da smo tukaj, da imamo grbo, ga imamo na klobuki, ga imamo posod, dajmo to odpreti. Pogledajte drugi, pogledajmo Šuštarsko nedeljo, pa Tržič, pa tako, pogledajmo Ribnico. Zakaj pa mi res ne bi ta samokarski sen? No, potem nos ne bi odspiral, ker je za to 8. novembra, ko sem takrat jel, besedi malo širši, ker sem tem dosti zmišljal, ampak tukaj treba povedati vseeno tudi našim gospodom v občinskem svetu in svetnikom, da smo pač prišli do te solucije, da tu imamo omejen prostor. Če hočemo, pa hočemo to, da je Slavnika in Slavnik kot simbol razširen, ne samo v regiji, ampak tako, kaj danes bo rečeno, čez celo Slovenijo ali še širše. Ja, jaz se strinjam, pogovor o tem bomo prav gotovo tudi nadaljevali, imenujem, nima smisla komentirati, pa izhodišče za to, da do 8. imamo se res te pogovarjati. Jaz upam, Pavel bomo tudi občinske svetnike in svetnike. Ja, to je prešlo. Tam se tudi znam je tista, ki je vedno, a ne? Gospa Andreja Jac Pogačnik, ona je res ena od tistih, ki nam na tem področju ogromno pomaga in je nek zveza. Ne? Jaz si želim, da tudi ostali svetniki in svetnice nekaj se sploh seznanijo bolj s tem, ne? S temi stvarmi, da bo več vedeli, da če bi znali kakr stvari, tudi na ta način spoznali, da se je vsake gospodar svojih odločitev in tega, kateri stvari daje pozornost. Jaz upam, ker brez njih ne bo nič. Možnosti pa, tako kot sem rekla, so za moj občutek res neskončne.
ker nam ta zgodba daje na vseh področjih za naprej, ne, tudi s temi prostori, dokaj bojo zabetonirani. Še vsi, jaz še vedno, ne, tukaj se poupam reči, kot bivša župana, jaz sem pripričana, še vedno vsi kalkulirajo, da bo na tem prostoru nekoč zrasel nek poslovno-stanovanjski objekt in se bo to porušalo. Dokaj te kalkulacije obstajajo, ne, in še vedno ta zadeva takšna doma, to vrednost, ki se jo očišno občina ne more provošati, da ga kupa. Ampak jaz upam, da bojo to držali, da se ne bo nekoli spremenila politika, da se ne popušča, če potem bo pač spoznanje drugačne. Pa res v tem trenutku mi, ne, imamo tam skladišče, ne, imamo tam mogoče že tudi kar precej gradiv materijala, ne, jaz pravno vozimo stvari in plačujemo za 100 kvadratnih metrov skoraj 600 evrov na mesec. Ne. To je tam, to je kruda in kruta realnost. To plačujemo za takve prostor, da noč nametavamo dobesedno in po policah zlagamo stvari, ki z vseh koncev dobivamo. Ne. Me na zadnje zdaj smo upozorjeni, da se v Brtoncevem mlinu dogaja nov vlastnik, da je noter cel kup stvari, še elektrarno, zdaj kamo nadjeli, kdo bo to preselil, kam bomo dali, pojma nimam. S Katarino sva se gledali, kaj je naziva, kdo nam bo pomagal pri teh stvarih, da si bomo šli recimo to pogledati. Izjemna dediščina, treba bo nekaj nadjeli, jaz upam. Ja, če ne bomo, ampak glej, to sem pravno srečla Katarini. Mi v Domžalah, to pa tudi je fajn, da vsi slične. Se sploh ne zavedamo, koliko gradiv in materijalov imamo, razsutih po vseh koncih. Vse skozi je naš muzej, ki za nas skrbe v Kamniku in v Kamniku je ogromno gradiva. Od arheoloških izkopavanj do, bom rekla, industrijskih tiskaren, ki je bila recimo cela super, ampak tam je to v depolijih in raznih, to je teh spravljeno. Ne? Spravo, mi imamo toliko materijala, toliko stvari za pokazati, oba avtocesti, kaj bo vse skopano. Ne? Nač, vse je nekje skrito, brez tega, da bi dolgovi naši so veliki, če bi nam hotel kaj narediti. To nas čaka osmega. Še kakšna želja? Zvolite. Samo pozdravljam se zbrana v imenu Gorenjskega muzeja, čestitala Katarini Cveti, še gospodu Milanu. Zares pogumen korak, mi smo počaščeni, da smo na programu bili, da smo vse ustvarjali to, in vam želimo čim boljših vizij za naprej, čim boljšega sodelovanja, tako kot je bilo na študijskem krožku začeto sodelovanje, tako kot je za tale današnji dogodek veliko sodelovanja, tako ne bo tudi naprej, kot je univerzale z Grizel in mi je fajn vizije za naprej. Imate enkratno možnost podajati, ko imam koncept ekomuzeja oziroma interpretacijskega središča tukaj domžalske industrijske dediščine. In to je nekaj, kar je bilo unikatno v slovenskem merilu, pa še pravzaprav srednjeevropskem merilu. Hvala. Hvala lepa za spodbudne besede. Jaz zdaj predlagam, ker smo že spet približno uro pa pol sedeli, moramo imeti malo pauze, par minut, vzemite si spet nekaj tam vzrade. Vidite zdaj, če zvedite minute se vračamo, in jaz bom potrebila posledo, da še tam vladi.